Koncerti na turnu so se izredno dobro prijeli. To pač spremljalo po številu ogledov teh koncertov. Nadaljevali bomo še več mesec juni. Razpisane so že vsi koncerti, pogledati se lahko na spletni strani, vabljeni k ogledu. In verjetno, ker je izredno veliko zanimanje, ne samo obiskovalcev, če mi lahko tako rečemo, se pravi ljudje pred zasloni, kot tudi nastopajočih. Vidi se, da so nastopajoči željni nastopov, čeprav smo za ta projekt, ki ni bil planiran, namenjeni izredno majhen proračun, ni problem dobiti izvajalce, čeprav smo se odločili, pač kot ena podpora izvajalcev, da jih jemljamo iz domačega okolja, da pač v tem času, ne vem, skoraj 2 do 3 mesece, ljudje, ki pač nastopajo, marsikdo živi tudi od tega, niso imeli te priložnosti in je pač ena izmed teh tudi ta oblika, da se na ta način predstavijo virtualno, želimo pa si, da bi ta virtualnost kmalo prišla tudi v realnost.